evo vaju naša botra, kako naj vaju radno predstavim, oziroma kličemo? Botra Tara, recimo. Boter Istok, bi bilo čisto v redu. Torej, koliko ste stara? Je za enkrat še 32. Je za enkrat še 39, na sveže. Najljubša barva? Taka intenzivno rubinasta, z odtenki vijolične. Moje poletno rumena, sveža, z odtenki zlate. Kdaj ste imela prvi randi? Tam pa ene 17. Jaz tudi pri 17. Kdaj pa prvega, na katerem ste se družila z vinom? Pri 17. Pri 15. 14. Ostanemo pri 14. Primorc. Sta zato postala botra, ker je pač to bil idealen randi? Mogoče. Jaz mislim, da se je to skozi leta razvilo, ampak začetni randi z vinom je bil pa izjemen.